Porežem vse trepaste glavice in dopela me spola dimo. Odstoji par dnevi in onda očisti me vse nevoljune liste. Zvrta me kocen. Posložimo glavice v čeber z luknicami gori. Svako luknicu dele meso, vsaki red riba me zelje. Malo tko razumije zašto, ali najbolje kiselo zelje dolazi iz Varaždina. Varaždinsko kiselo zelje. Najslađe kiselo. Tak je.